Pred mesecem in pol je v splošni bolnišnici Jesenice izbruhnil požar. So že znani vzroki požara, kako poteka sanacija? Kriminalistična preiskava še ni zaključena, ravno tako pa je v zaključni fazi tudi notranji, se pravi interni nadzor, ki je bil uveden po požaru in te izsledki bodo znani v naslednjih dneh. Kar se tiče delovanja oddelka za zdravstveno nego, naj povem, da smo ponovno začeli z delovanjem na njem pred dobrim tednom dni. Potrebna je bila korenita prenova, predvsem z vidika bivanskih pogojev, medtem ko soba, v kateri je bil požar, pa ta trenutek še ni odprta, ker je potrebna nekoliko obsežnejša prenova oziroma obnova. Ste po samem požaru uvedli kakšne spremembe? Glede na to, da že od leta 2008 imamo v bolnišnici uveden sistem vodenja kakovosti, je večina oziroma so vsi ukrepi na mestu že od tedaj in tisto, kar bo potrebno, je pač potrebno počakati na notranji nadzor, ki se bo zaključil v naslednjih dneh in na podlagi njega bomo videli, ali so potrebni kakšni dodatni ukrepi ali ne. In to je tisto, kar je ključno ta trenutek, se pravi, da na podlagi vseh objektivnih dejstev pretehtamo situacijo in določimo pravilne nadaljne korake oziroma dodatne korake, okolikor so ti potrebni. Koliko časa je bil zaprt porodni blok in koliko časa so potem morale porodnice hoditi v Kranj? Porodni blok je bil zaprt dva dni. Dejstvo je, da v tem času smo prosili, da porodnice, koliko je mogoče, porod opravijo v bolnišnici za ginekologijo in porodništvo Kranj. Smo pa imeli tudi za nujne primere pripravljeno svojo nadomestno porodno sobo v teh dneh.